Živjo, dobrodošli na kanalu V naravo. Jaz sem Peter in tole je zadnji dan potepanja po Bosni. Pa gremo še zadnji dogodivščini v letošnji Bosni naproti. Prav znatno topleje, ko priješ tistele luknje. Ojoj, groza, ko misli tle narediti. Tole levo gre mest. Tale lev vrh bo pa zadnji vrh, če bo vse po planu. Gremo pa v to smer. Evo, prvi dva, ki ne spita, poleg mene tle na Zelengori, sta me zahakla. Kjer planinski dom je tole? Kilometara. Koji je planinski dom? Ne, planinski dom. Planinski dom, Sigurna kuća. Evo. Kod Hamze. Kod Hamze. To je to. Ima prenoćište za planinare koji obilaze redovno. Bojo pa smučišče tle tudi delali. To sem zvedel, pa da je Snegatlek, ne vem kaj. Pa najhladnejša planina oziroma kraj v Bosni je to. Sem občutil ponoči. Mnogo dobro. Ja. Še kakšen teden tlele, pa bi se pogovarjal že kot domačini. Saj, itek razumem jaz vse, ali pa večino stvari, sam besed se pa ne spomnim glih, ker hrvaško, srbsko ali bosansko, kakorkoli, se ne pogovarjam prav pogosto, ne. Ampak tukaj, ko sem pač v Bosni, ne, pa če se hočeš z domačini pogovarjati, pa razumeti, ne. Zanimivo, nekje me razumejo slovensko, dobro, tam je pa sem gledal. Pač bolj ko smo proti jugu, izgleda manj razumejo slovensko. Ajde, gremo proti Štrinijsko jezero. Ampak je sigurno res to, kar je rekel možakar, ne, da je tukaj najbolj hladno, ne vem zdaj sicer, če je v Bosni, ampak tam pod Magličem sem spal na tam 1750 je moglo biti. Tle pa jezer mora biti malo pod 1500 po mojem. In tukaj je bilo res vsaj za 5 stopinj ali pa še več, no, bolj hladno. Ker tam sem spal, odpeta spalka, sam spodnja majica, spodnje hlače, tle sem mogel pa za 5 spalko, pa še obleči se, pa je bilo kar hladno, no, tako da tukaj je res en tak, ke Babno polje v Sloveniji, samo da je malo višji. Začetek julija, pa če imaš še tlele, ne, pa prav ogromen je, če imaš. Češ je za slačenje. Gremo naprej. Če bi vedel, da je takole po gozdu, bi okoli obrnil turo. Sprav bi v drugo stran štartal, da bi zdaj nazaj tlele več po senčki šel. Ker bo vroče, on se že zdaj vroče. Je pa neverjetno veliko vran tle. Glih zdajle je tle ene par, pa tudi tam pri Orlovačkem jezeru je tako skozi tere. Ko smo že pri tem, če je vse veliko, muh je seveda veliko, ajde, ampak to še preživiš, ampak obadal, to pa, tega pa sploh nisem navajen.
In tako, nerealno veliko. Pogled nazaj, pa prvi resnejši vzpon danes. Tole pa je spet pohodniški raj. Pa lejte, no. Kako je to neverjetno. Za piko na i pa itak celo turo, mogoče do pri jezeru kdo, no, ampak pri jezerih, drugače pa po mojem, da nam nobenega srečo. Razen muh. Kakšni pogledi. A ga vidite? Seveda ga. Tudi tole ogromno jezero je. Takole sem pa jaz ustavil, pa malo premislil, pogledal, kakšno turo bom naredil, pa malo pojedel. Upam, da se vidi to. Danes gleda, ne bom nič kaj dosti užival v postankih, ampak bolj v hoji. Grem pa kele nad jezer, pa pol po telih vrhovih naprej do naslednjega jezera. Tak je plan. Nekropola Stečaka. No, no, moj videl. To, kar grem pa jaz, je pa drugače brez poti, ni nič označena pot. Tako da upam, da se vsaj muhe zgubijo. Evo, spet je ogromni kamni, sklesani. Ne vem, tudi tle ne vem zakaj, pa kdo jih je privlekel, pa kako predvsem. Že sam, če obhodiš tole jezero, je kar lušten sprehod. Se mi zdi, ko kamero ven potegnem, da jih je še 10-krat več. Tale pohod danes bom po mojem hitro končal, ker bom hitro odhodil. Evo ga, selfie z vrha. Pa mislim, da če se pa zdaj ustavil tle, pa bil 1 uro tle, naj pa muhe požrejo. Gremo v tole smer. Tole letenje z dronom je bila pa ena sama borba. Mislim, če sem prej rekel, da je to pohodniška pravljica, tole pa pohodniška grozljivka. To žrejo muhe, to ene 4 vrste muh so, ene majhne, ki te žrejo, še ene malo večje, ki te žrejo, pa te naše klasične, ki so sam nadležne, pa še obadi, to pa res je, pa ne vem. Tako da, delam po mojem sam pičil nazaj proti avtu. Vidite, ko imam cajt razmišljati, zdaj, če nas bi bilo 10, ali bi vsak imel tak roj muh, ali bi se te muhe razdelile na 10 ljudi. Kaj mislite? Evo ga, možic velikan in pa kar naprej. No, to je pa ono jezero, ki sem se včeraj mislil pripeljati do njega. No. Ampak, dale ga ne bom šel obiskati, ker se mi enostavno ne da. Ampak je pa noro lepo, ne. No, zdaj sem na uni cesti, ki sem se včeraj vozil po njej, oziroma sem se probal voziti, pa sem se obrnil. Ampak ni zdaj plana po tej cesti skozi hoditi. Tudi roj muh je malo se umiril. Zdaj sem čez eno vodo skočiti.
roj muh se malo umiril. Tako da po mojem tlele čez en hrib skočil, ker ta cesta gre okoli, pa pol nazaj dol. Če grem pa čez, imam pa bližino, pa še nekaj bo od videa, upam. Pa rečemo, da ciljam ono sedlo tam na sredini. Neverjetno, res koliko je vode tlele. Pa drugače suša. Pa sem jo mahnil po svoje. GPX teleture vam pa nam dal, ker prvič ga nimam, drugič vas pa nočem odvrniti od pohodništva. Pa seveda ne zaradi narave, ampak zaradi muh. Ne vem, moram prav vprašati, a je to doskrat tle, ko včeraj tudi približno je bilo tako, tudi zdajle je kar znosno, no. Ampak to je bilo pa, nisem še kaj takega v življenju doživel, no. Pa tudi si nisem mislil, da lahko. Spet imam svoje spremljevalke. Sicer ne čisto polni zasedbi, ampak kar v lepi. Evo ga, pogled nazaj, tole imamo pa naprej. Kjele v to smer nekam. Enač po teli dolini, gremo v oni smeri. Tam je spet en tak obzidje, ali kako pa rekel, škarpa zgrajena iz kamnov. Le tako. Zdaj pa težka odločitev. Tja, ali sem. Jaz vem, ker sem. Vidite pa, kaj je bujna trava. No, zdaj pa ne vem, kje sem. Po manj sem še malo preveč levo. Me zdaj v desno priču tale greben. Pa bo Borjovačko, ali pa jezero. Tam po mojem. Tlele spod je tisto jezero. Jezero praktično nam videl. Grem pa zelo na divje dol. Za nagrado, ker nisem hotel iti dol po travniku proti jezeru, sem pa še nad te pečine prišel in sem mogel zdaj prečati pa skozi gozd se prebijati. Ampak naj vas ne skrbi, Peter že v dolino hiti. Vodno zajetje, za tole vikend naselje pa hotel tudi tle pride. Tamle se vidi delček tega Boroičkega, ne vem kako je že jezera. Če ga hočete celega videti, si prejšnji del tega mojega bosanskega potepanja poglejte. Bojo pa vsi deli bojo v opisu dol, tako da lahko kliknete pa pogledate. Ja, upam, da bom zdaj kaj teh muhov dodal tleh, ko pridem med ljudi. Saj sem kar lep krog naredil, ampak ura je pa 9:30. Sem mislil, da je vsaj tam okoli pol poldne, ampak nisem tudi lačen bil, tudi že nisem bil, res tole je. Ni, res neprijetno. Ja, še en obat. Tukaj le naravno za tisti planinski dom, ki sem se zjutraj vstavil. Jaz moram pa v tistole smer. Evo ga, počakal me je. Zdaj pa skopati, pa dam. En je že domov, jaz pa še skopati. Kljub temu, da ni bila ne vem kakšna tura, je zasluženo. Ja, iz Orlovačkega jezera sem malo da ne pobegnil. To je bilo res noro, no, muh. Pol sem med potjo pojedel na hitre ene datlje, no, zdajle sem se pa malo pred Sarajevom ustavil in sem rekel, da en rezime vsega skupaj naredim. Današnjo turo
sem razmišljal, bi poimenoval grozljivka v raju. Res, to, če ne bi bilo muh, oziroma če bi bilo vsaj približno normalno, bi bil to ena fantazija. Sploh tudi tura, ki sem se zamislil, bi bila res enkratna. Ampak pač je, kar je. In vse je za nekaj dobro, sicer ne vem za kva, ampak verjetno, da je. Tura drugače tehnično nič zahtevna, tudi če bi šel tisto delati, kar sem mislil. Razgledi so bili spet fantastični, narava, rajska, res je. Od vseh, razmišljal sem od vseh dni, ko sem bil zdaj v Bosni, vseh 7 dni, je ta Zelen gora je, kljub temu, da je bilo povsod zelo lepo, je vseeno tukaj zame najlepše. Ta jezera vse naredijo en čar je teh jezer. Hotel sem se dotakniti še avta. Super, tale Ford Tourneo oziroma pač Volkswagen Caddy je fantastičen, ki je malo višji, kot so berlingoti, prejšnji avto, ki sem ga imel, tako da nisem imel nikjer problemov z višino. Tudi tam, ko je bila zelo razrukana cesta, camper box, fantastičen, in po mojem, da je to kombinacija, najboljša kombinacija za potovanje po Bosni, take ture, če si en ali pa dva, no. Mogoče, če bi imel džipa, pa da bi imel gor na strehi tisto, ampak za enega, mogoče, če bi bila dva, no, ampak za enega je pa tole najboljše. Pa tele predale, super, ke imam tudi tale, ta 4. predal, imaš vse lepo spravljen, lahko zorganiziran. Tudi super je bilo, jaz vseh 7 dni sem jedel samo surovo hrano, se pravi, nisem si nič kuhal. Bilo, mislim, res, prav idealno mi je bilo in toliko dobrega potovanja mislim, da še nisem imel, no. In v bistvu sem bil tudi od interneta odklopljen 5 dni od 7 dni, nič ne vem, na vsake 2 dneva sem sam staršema message poslal, da sem v redu, da sem živ, da kolovratem okoli, in to je bilo v bistvu to, no. Super. Po mojem, da sem kar vse povedal. Če imate kakšno vprašanje, dajte ga dol v komentar. Lepo, da ste me spremljali po Bosni, verjamem, da ste uživali. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, koga objemite, pa se kmalu vidimo, ne. Čau!